Zdravljeni obiskovalci, najprej smo se odločili, da vam polepšamo sveti večer s kratkim programom, z nekaj besedami in z nekaj skladbami. Tako vam bomo med vas ponesli božične misli. Dragi brati in sestre, za kristjane je Jezusov prihod na vse vesela in radostna novica. Bog postane človek in prevzame nase vso nemoč in krhkost naše naravi, da bi jo lahko povzdignil v božansko sfero. Zahvaljujoč Jezusu Kristusu, ki je prevzel nase našo človeško naravo, smo odkrili tudi sebe, svoje dostojanstvo. Božič je praznik, človeško naravo širokega pomena. Obenem je tudi družinski praznik in državni praznik. Božič je poziv, da se ponovno vrnemo k vrednotam, kot sta dom, družina, vrednotam, ki v današnjem času vse bolj izgublja na pomenu. Božič je praznik darovanja, izhoda od samozadostnosti v srečanje s bližnjimi in opomin, da bi se vsak kristjan moral darovati, kot se je Bog daroval nam. Zato je to noč Bog poslal svojo besedo, ki je pomenil človek postara, umenje Jezus Kristus. On je prišel, da bi imel življenje in ga imeli izobilno. Jezus vse pravi, da je on pot, resnica in življenje. Zelo drsno je življenje povezala luč.
Ko se nekdo rodi, pravimo, da je zavidal in sveta. Novo rejček prihaja iz tele, ki ga obdaja na materinem telesu. Prihaja, da bi živel v luči. Cerkveni očetje so radi opozarjali, da luč prihaja iz vzhoda. Z namenjem te luči je zvezda daljnica, ki se v mrzlih zimskih jutrih močno sveti na vzhodni strani neba. Za vse ljudi je ta zvezda daljnica Jezus Kristus, ki prihaja, da narod vsega sveta iz vseh časov razsvetli svojo lučjo. Vsak od nas si prizadeva za toliko, toliko normalno življenje. Trudimo se, da bi živeli v dobrem zdravstvenem stanju, blagostanju, razumevanju in dominiranju. Pa ne samo to. Življenje poskušamo dajati smisel. Toda prav naše življenje je v našem času nenehni nevarnosti, strahu in ranljivosti. Čim je torej neprecenljiva vrednost človekovega življenja? Čim je neprecenljiva vrednost vsake človeške osebe? Vsak človek je ustvarjen po podobi samega Boga. To pomeni, da imamo neomogljivo dušo, razum in svobodno voljo. To troje nadaje količino človeške osebe in nas postavlja na vrh celotnega stvarstva.